Novomeški svetniki in svetnice so na decembrski seji potrdili spremembe v odloku o izvajanju gospodarske javne službe zbiranja in prevoza komunalnih odpadkov. Med drugim so brskanje po smeteh, ki največkrat vodi v razmetane odpadke okoli zabojnikov, opredelili kot prekršek z denarno kaznijo v višini 200 evrov. Je pa prav, da seveda na nek način pokažemo, da si teh razmetanih ekoloških otokov ne želimo. Seveda je odgovornost tudi našega izvajalca, te javne gospodarske službe, da zagotovi primerno frekvenco odvozov in tudi primerno infrastrukturo. Na komunali v ta namen izvajajo več ukrepov, kot sta na primer ograjevanje in zaklepanje ekoloških otokov. Zagotovo pa je še tretji ukrep, ki se ga moramo pa vsi občani držati, da primerno ločujemo odpadke, jih pripravimo za odlaganje, da zmanjšamo njihov volumen. S tem bomo pripomogli k nekemu lepšemu, prijaznejšemu bivalnemu okolju. V skupni občinski upravi občin Dolenjske opažajo, da je največ brskanja po smeteh v prosto dostopnih zbiralnicah. Najbolj so izpostavljene recimo območje oziroma ulice Bršljin, Kočevarjeva, potem mestne Nive, ulica Slavka Gruma, proti Drski, na Germovo, lahko tudi omenimo potem skupne zbiralnice nad Mlini. To se pravi, gre za vsakodnevno brskanje z namenom odnašanja oziroma ugotavljanja, kakšni odpadki so v teh zabojnikih. Na dnevni ravni, na primer, beležijo brskanje po zabojnikih za mešane komunalne odpadke. Veliko je brskanja tudi v zabojnikih za odpadni papir. Posledica razmetanosti je tudi ta, da občani ne zlagajo oziroma primerno ne pripravijo kartonske embalaže za odlaganje. Seveda pa tudi, če je mešano odložena ta papirnata ali pa kartonska embalaža, potem zbiratelji svoje frakcije poberejo in ostane razmetano. V skupni občinski upravi nadzor nad brskanjem po smeteh izvajajo v okviru rednega načrta, pa tudi na pobudo občanov in komunale. Za zdaj še niso oglobili nikogar.